Pozdravljeni ponovno, zdaj že v četrtem javljanju ali drugem koraku Sirius Personal Transformation. Torej, koraki sprememb. Ko smo v prvem koraku govorili, je potrebno pravzaprav narediti prostor okoli sebe, da dejansko vidimo, kje smo. In tukaj pravzaprav pride do spoznanja, da smo veliko krat živimo v pravzaprav sred smeti. Sred smetišča, da smo v svoje življenje navlekli toliko neuporabnih stvari, da enostavno vidimo, da oziroma šele takrat se zdrznemo, ko vidimo. Največji problem je to v življenju, da ne vidimo stvari. In to, kar smo pravzaprav šele začeli v prvem koraku, je to, da smo to našo fijakarsko držo začeli počasi odpirati in vidimo, da obstaja tudi drugačen svet, ne v tistem, katerem živimo, ki je velikokrat temen, črn, neprijazen. Svet tukaj na zemlji je pravzaprav svoboden. Živimo pod svobodnim soncem. Velikokrat si sami ustvarimo, ali pa ne večkrat, sami ustvarimo to ujetost, v katerem mislimo. In to ujetost nastavimo z rutino, z navadami. Ko pravi pregovor, navada je železna srajca, ja, prav to je tisto, kar je naša ujetost. In če preberem ponovno misel, ali pa začnem to misel z skoraj 2000 let starim zapisom Marka Aurelija, bodi kakor pečina, ob kateri se večno razbijajo valovi. Sama stoji trdno, okoli nje pa se poleg kipenja voda. No, to sem zdaj tako bolj napol prebral, ampak govori o tem, da vi, kot vi, bodite trdni. Ne podrejajte se okolici ali pa samemu nekemu pripadajočemu svetu, ampak to trdnost zgradite v sebi in potem ne boste omejeni. Mi se omejimo samo zaradi tega, ker se v nekem določenem svetu počutimo nesigurni, nizka samozavest, strah nas je in potem se zapremo. Podredimo se nekemu svetu, v katerem živimo, v neki okolici, družbi, politiki, različnim ljudem. Ampak vsi ljudje smo isti, vsi imamo enake pravice, vsi smo svobodni tako dolgo, dokler ne ogrožamo drugega. Oziroma ne ogrožamo svobode drugega. In ravno tem je rimski cesar pred 2000 leti pisal in govoril. In tako kot bomo videli še kako misel v celestinskih prerokbah, v indijskem epu Mahabharata in še v kakšnih drugih starih znanjih, ki jih poskušam obujati oziroma povezovati v sedanjost, v to na nek način našo civilizacijo, ki se zna zgoditi, da bo v nekaj desetletjih izginila, če bomo živeli tako, kot živimo. Vkolikor se ne prebudimo in naredimo sprememb, bomo res izginili. In potem se bo začela neka druga civilizacija, ki bo odkrivala to, kar smo pravzaprav mi ustvarili. In zato, da ne bomo izginili, se prebudimo. In ne smemo živeti za jutri, živeti moramo za ta trenutek. Ampak razmišljati moramo tudi o večjih generacijah naprej. Pred nekaj dnevi oziroma tedni je šla moja knjiga v čevlji staršev, kjer govorimo o družinskih podjetjih. In glede na to, da veliko delam tudi z družinskimi podjetji oziroma kraljevimi družinami po vsem svetu, je njihov cilj razmišljati nekaj stoletij naprej. Namreč oni se zavedajo, da živijo od številu ljudi v njihovi kraljevini, kako pravzaprav na njih gledajo v neki stabilni sferi. In na isti način moramo pravzaprav mi gledati. Mi se moramo od teh kraljevih družin učiti. In družine, ki imajo svoje podjetje, morajo gledati dve generacije naprej, ne sami za sebe. To ne pomeni, da mi moramo šparati in trpeti za to, da bo kasneje lažje, ker
če ne bodo tudi to naše trpljenje drugi podedovali z vzgledom. Mi namreč prenesemo ta naš vzgled oziroma to trpljenje prenesemo z vzgledom. Vzgled je eden od temelj vodenja. Na ta način najbolj kvalitetno prenašamo stvari. Zato je pomembno, da mi živimo tukaj svobodno, ampak svobodno na ta način, da ne posegamo v naravo, v trajnostni razvoj, ne posegamo v svobodo drugih in na ta način mi svobodno živimo in naš potencial se lahko svobodno razvija. In potem to svobodo prenašamo preko vzgledom. Mi pravzaprav ostali moramo dati vzgled, kaj pravzaprav pomeni svoboda. No in seveda, če se pa podredimo, potem naredimo sami sebi takoj omejitev in to smo pravzaprav naredili v prvem koraku. Najprej pospravili te stvari, ki nas omejujejo. Pa ni nujno, da smo že videli vse. Ampak tiste osnovne, tisti psihološki prah, zato da bomo lahko sploh videli, kje so naše meje. No in ponavadi, ko pospravimo, se nam zgodi ravno to, da imamo občutek neke svobode, da smo, kot da smo se na novo preurodili. V bistvu smo se pa samo umili. In šele stopamo na korak prebujanja, lastne obnove, lastne transformacije. Mi še bomo vedno isti iz mesa in krvi, ampak naš pogled na življenje bo pa drugačen. Širše bomo pogledali na ta svet. No in v drugem koraku pravimo, ta druga stopnja, ne, po dinamičnem modelu vodenja je serious personal monitoring. Oziroma ob novih spoznanjih se moramo navaditi na novo energijo in dati prostor novim potencialom. Stari Egipčani, torej pred več kot 3000 leti, so drugo stopnjo zavesti poimenovali druga raven rastline. Torej prva so bili minerali, druga rastline. Rastline se nahajajo na dveh ravneh, na materialni in na vegetativni, ki jim daje življenje. Rastline oddajajo svoje materialne vibracije nezavedno. Telo koristi kot plašč. Njeno stanje zavesti je vegetativno, ki mineralom daje življenjsko moč. Moč, izražena na tem nivoju zavesti, je v iskanju hrane, hranjenja ter asimilacije in prebave hrane. Če se pa vrnem, 3600 let nazaj, 2000 let naprej, če se vrnemo v čas celestinske prerokbe, pa eden od njihovih zapisov pravi, oziroma druga stopnja v celestinskem zapisu pravi, da bomo ob koncu drugega tisočletja, to je sedaj, sposobni uvideti preteklo tisočletje kot celoto in prepoznati zanj značilnost, obsedenost, ki se je razvila v drugi polovici tisočletja v novi dobi. Sedanje ozaveščanje naključij je naključno prebujanje iz te obsedenosti. Torej, lahko bi pravzaprav rekli, da so pred več kot 2000 leti, 2500 leti zapisali, da smo v tem fazi spoznanja, v pravzaprav odkrivanju vsega tega, bili obsedeni z odkrivanjem sveta, osvajanjem vesolja in pri tem pozabili na sebi. In očitno smo zdaj prišli v to fazo, kjer pravzaprav sami sebe prebujamo. Prebujamo pomeni ozaveščanje. Tako kot smo po Maslovu dejali, da je to na nek način neka osnova zavedanja svoje zavesti, tega, če se pravzaprav zavedamo na različnih stopnjah, je to, o čemer pravzaprav govorimo danes in še bomo, je zavedanje svoje podzavesti. Torej, mi točno vemo, kako moramo živeti v naravi, kje so tiste meje, da smo še lahko v skladu z naravo, da lahko živimo.
kar nam pravzaprav pove zakon narave, ali kot pač mi temu pravimo zakon fizike. Ne vemo pa, kje so meje naše podzavesti. Kaj pravzaprav, po kakih pravilih naj živimo. In odkrivanje tega nam pravzaprav kaže ta mentalna slika okoli nas. Ampak rad pravzaprav vas pripeljal do tega, da se boste začeli zavedati, kje so vaše meje, kje so ta pravila naše podzavesti. Zaznanji, ki jih tukaj dobivate, lahko vidite nevidno. Zato sem pravzaprav znanstveno vedo, ki jo na nek način poskušamo utemeljiti in seveda poteka preučevanje narave, poimenoval dekodiranje naravnih skrivnosti. Namreč pomembno je, da v stvari, ki jih počnemo, počnemo v pravilnem vrstnem redu, tako kot narava te stvari počne. In če primerjam s fiziko, je ta materialni svet, katerega vidimo, lahko rečemo, da to Newtonova mehanika, se pravi klasična stvari, ki jih poznamo. Podzavest, ta neviden del, je pa temen del, to je pa kvantna mehanika, se pravi nekaj, kar je popolno nasprotje od tega, kar od materialnega sveta, ampak deluje pa na istem konceptu. Torej, ljudje smo na nek način meja. Živimo za svojo zavestjo v materialnem svetu, za svojo podzavestjo v nematerialnem svetu, se pravi v kvantni fiziki, v kvantnem svetu, ki so popolnoma druga pravila. Ampak o tem bomo govorili še v kasnejših korakih. Zdaj je najbolj pomembno to, da se mi pravzaprav začnemo zavedati, kje smo. Torej, če govorimo o drugem nivoju iz psihologije, se pravi, čujem, da se malo premikam, ampak imam stvari bistvo pred sabo. Ko smo pravzaprav iz psihologije šli skozi tisti prvi korak zavedanja, kje pravzaprav smo, ko ne prijemo do spoznanj, ko pospravimo, ne, rečemo, saj ne morem verjeti, spravi nova spoznanja. Ne. In potem, ko ste vse skoli pravzaprav sebe začeli pospravljati, nekrat novi prazen prostor, vidite, v kakšnem prostoru ste, ne? In ko morate sprejeti to novo realnost, si ali pa se ugotovite, kam ste zabredli, če lahko tako povem, si rečete, vse ne more biti res. To že nisem jaz povzročil. To bomo v tretji fazi pravzaprav videli, ko bomo govorili o sprejemanju, odgovornosti za svoje življenje. Zdaj, v drugem koraku nastopi zmeda. Prej potem, ko pospravite, se vi sicer na nek način daleč sebi zavedate, da je to vse vaše maslo. Ampak, da so pa vse drugi krivi. In to nekateri pravzaprav povezujejo z drugo čakro, torej to piše knjižnična čakra ali druga čakra, spolna čakra, ledve, kar iz fizionomije gledamo. Letvena vretenca, debelo črevo, vranica, sečnik, spodnji del hrbta, prostata, spolni organi, se pravi, vse, kar se vam na tem področju dogaja, in če to prenesemo na psihologijo, pravzaprav pomeni, da smo v bistvu v tej drugi fazi nekje zabredli. In če spustite svetlobo skozi prizmo, se pravi, boste videli 7 spektrov svetlobe, je druga barva oranžna barva. Tako kot je v bistvu ta slika mojega nečaka na steni, bi lahko pravzaprav dejali, da je nadgradnja, torej če želimo se poistovetiti z drugim nivojem, drugim korakom, pomeni, da se moramo na nek način obdati z oranžno barvo ali pa biti pozorni na oranžno barvo v naši okolici in to pomeni, da gremo korak naprej. Veliko krat v naravi vidimo, da se pravzaprav
dogaja to, da predvsem pri usvajanju spolnosti kakorkoli se pojavi oranžna barva in to je v bistvu pravzaprav tudi znak pomladi prebujanja. Ni še pa dejansko čas zrelosti. Zato je ta drugi korak tega zavedanja pravzaprav neke vrste medmestna cona. Mi v tem drugem koraku, spravi v tej fazi transformacije, ko se pravzaprav začnemo upirati. Zavedamo se, ampak se upiramo temu, ker vemo, kaj nas kaj pravzaprav sledi. Zato je pomembno, da v drugi fazi mi začnemo vključevati različne aktivnosti. Torej govorimo o športni aktivnosti, da začnemo spoznavati svoje telo, kaj je pravzaprav tisto, kar je odlično za naš razvoj, ki ga pač želimo nekam peljati naprej in katera hrana nam je všeč in mora biti tudi zdrava za naše telo. Namreč ta psihološka transformacija je fizično zelo, zelo naporna. Zato je pomembno, da imamo ogromno fizične kondicije in da naše telo polno energije, zdrave energije, na tem smislu, da smo lahko vztrajni. In zato je pomembno, da imamo kvalitetno hrano. Tu moramo začeti sebe spoznavati. Torej, v tej drugi fazi je pomembno, da grete najprej k zdravniku. Oziroma, naredite svojo analizo telesa, kdo ste. Grete na en psihološki in fiziološki pregled, da dobite zemljevid svojega telesa. Tudi DNK testi, vaše slabosti glede prehrane, vse je to pravzaprav dobrodošlo. V drugi fazi v bistvu morate sami sebe skoraj da razstaviti na prav faktorje. Kdo ste? Kam greste? Oziroma ne prej ustvarite podlago, da vidite, kdo ste. In tako sem pravzaprav govoril, da v tej drugi fazi se lahko pojavljajo različne bolezni ali pa kakršnakoli bolečine na teh delih, kot je debelo črevo, se pravi ledvena vrtenca, se pravi v tem delu telesa, v srednjem delu. Zato bodite pozorni tudi na te stvari. Ampak te drugem koraku ne razmišljite samo o tem, da boste ta del okoli druge čakre oziroma energetskega dela pregledali, ampak treba pogledati v celotno telo. In tu v drugi fazi še nimamo rezultatov. Samo se odpravimo na pot raziskovanja samega sebe. Zato, ker smo v prvem koraku naredili dovolj prostora, da lahko gremo korak naprej. No, in v prvi stopnji je pravzaprav veliko krat ljudi začutimo izčrpanost svojega telesa. V drugi fazi, ko se začnemo malo bolj že odkrivati samega sebe, ugotovimo, da je naše telo toksično, prenasičeno z različnimi strupi. Zato je pomembno, da naredimo analizo, kje smo in neko pot, kam želimo iti. In to naredimo s temi raznimi diagnostikami. Tu vam v bistvu svetujem, da vključite uradno medicino. Torej, najprej moramo poskrbeti za fizično telo, ker smo na fizičnem, materialnem svetu. In to je temelj. Vse ostalo pride v naslednji fazi. Tukaj boste tudi videli, kateri šport vam odgovarja. Ni treba, zdaj če ste usmerjeni na soseda, ki gre vsak dan 20 km preteč, pa da vi tudi morate, ne? Mogoče vam odgovarja bolj ples ali pa nekaj drugega. Mogoče tudi biljard, da samo biljard igrate. Tudi biljard je fizično naporno. In to so pravzaprav tiste ključne stvari. Zdaj, če gledamo iz fiziološkega. Torej, v tej drugem delu se mi v bistvu predvsem osredotočamo na
svoje telo, spoznavanje svojega telesa. In potem bojo rezultati pravzaprav pokazali, kaj je tisto, kam iti naprej v tretjem koraku. Zato, ker bomo pa za vse to, kar bomo pa odkrili v tretjem koraku, namreč mogli sprejeti svojo odgovornost. Zato, da je naše telo, kakršno je, je smo mi krivi. Nišče drugi. Torej, vsi, ki gledate to in ste polnoletni, se morate zavedati, da ste sami sebe do tega pripeljali, ampak ne se zdaj sami sebe kriviti, pa če ste počeli najboljše, kako ste znali. Ker vi ste kopirali od svojih staršev, od svoje okolice, oni od svoje okolice in tako se v bistvu ta negativni vzorec prenaša iz generacije v generacijo. Ste pa zdaj dovolj stari in imate možnost pogledati na to, da naredite ta svet bolj svoboden. Ja, veliko tega je še pravzaprav okoli mene, kar pravzaprav zbiram zdaj v tej moji knjigi. No, ampak pravzaprav lahko povem, s čim se pravzaprav ukvarjam, ne? Ker tudi sam se vedno z nekimi miselnimi vzorci ali pa težavami ukvarjam. Knjiga je pravzaprav že napisana kar nekaj časa. Iščem pa tisto rdečo nit. Rad bi na prvi strani napisal vse, kar morate vedeti o čem. Tega odgovora pravzaprav nimam. Namreč dejansko govorim o tem nezavednem delu, ki vpliva na zavedni del. In zelo jasno opisujem to raziskovanje svoje globine, svoje notranjosti, korake, ki jih moramo narediti. Na nek način pravila, dejstva, ki jih moramo poznati, če hočemo živeti sami sabo. Ampak manjka mi še tista rdeča nit ali pa ključna beseda, da bi lahko vse skupaj zaključil. In najbrž ne bo še tega zdaj v drugem koraku. Mogoče pa pravzaprav to moja misel, ker vedno, ko grem skozi nek proces, vedno nekaj odkrivam. In po mojem bo tudi ta misel dozorela, pa ta beseda se pojavila točno na koncu. Tako da, toliko za danes v drugem koraku. Torej, če ste prvega pospravili, boste zdaj se znašli v neki tesnobi, ker veste, da morate naprej, koraka nazaj pa več ni. Zato, ker ste že videli vso nesnago, ki ste ustvarili prej. In zdaj je edina pot, da oziroma edini korak, da grete naprej. Kam? Bo pa pokazala analiza vašega telesa, uma, čustev, duše. In o teh rezultatih bomo več govorili naslednjič. Lep pozdrav in ni še vsega konec.